veliko je nastopajočih, ampak recimo, da sta glavna junaka novinarka Flaminia in policijski preiskovalec Emanuel. Oba pa druži adrenalinsko delo, ne? In tudi kakšna kapljica alkohola tu in tam, da zdržita pač v teh tempih. Da pobrusi robove, ne? Tega so mene v Italiji naučili. Ne? Zdaj, kad delam na RTV-ju, pa imam zaradi tega posebno vezo z alkoholom. Ne? Če, tega niste slišali, če me bo kdo citiral, bom zanikala, ampak ba je malo tak sloves, ne. Ampak to je res, ne, recimo v Italiji, jaz sem zadnje svoje novinarsko obdobje v bistvu 9 let v kosu, ne, najprej sem bila od 99 do 0,34 leta, še v kar mladih letih, tudi dosti, ko bi rekla, nedolžnih in negotovih, zdaj zadnjih 9 let, ne, si pa že malo starejši, pa tako izkušen, pa brez iluzij, ne vem kaj, in sem zelo z veseljem sprejemala ta navodila Italijanov za boljše življenje, ne, in eno teh navodil je bilo, da ob 7, pol 8, ne, ko se pač dan preveša v noč, ko se zaključi ena zgodba in mogoče začne nova, en aperitivo. Sam za mejo se usedeš, ne, aperol spritz, kozarec proseko, ta nič več, je čisto dovolj in je pol življenje vse laže in ta stavek mi je bil zmeri všeč, kad ti tako malo pobrusi robove. Kaj ćeš lepše, ne?